Moje ime je dr. Janja Turšič, sem vodja sektorja za kakovost zraka na Uradu za meteorologijo Agencije Republike Slovenije za okolje. Kakšna je onesnaženost zraka v Ljubljani? Kot vidim, imate pripravljene že filtre, nam jih mogoče lahko razložite, kaj nam pokažejo. Ja, biofilter predstavlja filter, preden je šel na merilno mesto, črn filter pa filter, ko se vrne z merilnega mesta in se je čez njega 24 ur prečrpaval zunanji zrak. Kakšne škodljive delce v zraku lahko pove takle črn filter? Zdaj, črna barva je v bistvu znak, da je na filtru prisoten elementni ogljik, kar je predvsem posledica nepopolnega izgorevanja. To nepopolno izgorevanje pač izvira iz lahko kurjenja iz individualnih kurič, delno tudi iz prometa. A nam lahko komentirate, kakšna je onesnaženost zraka trenutno v Ljubljani? V Ljubljani v zadnjih dnevih opažamo povišene koncentracije delcev, dnevne mejne vrednosti so presežene. Dnevna mejna vrednost znaša 50 mikrogramov na kubični meter in je lahko presežena 35-krat v koledarskem letu. Kakšna je pa vsebnost največjih škodljivih delcev? Kateri element dosega preseženo vrednost? Zdaj, v delcih imamo predpisane letne mejne vrednosti tudi za nekatera onesnaževala in sicer so to benzoapiren ter nekatere težke kovine, svinec, nikel, arzen in kadmi. Zdaj, v Ljubljani so mejne vrednosti za te kovine so izmerjene vrednosti precej pod mejnimi, za benzoapiren pa se praktično približamo letni mejni vrednosti. Je to snov, ki se povzroča ali ki se nabira v zraku z ogrevanjem recimo trdnih goriv? Ja, benzoapiren je praktično tudi posledica nepopolnega izgorevanja, neki pa prispevajo, kot sem že tudi prej omenila, emisije iz prometa. Ali imate mogoče kakšne predloge za izboljšanje zraka? Ja, na področju zraka lahko kar nekaj storimo tudi sami. Lahko, če imamo možnost, se ogrevamo z plinom oziroma uporabljamo daljinsko ogrevanje. Če že kurimo na drva, uporabljamo suha drva. Kar se pa tiče emisij iz prometa, največ pripomoremo s tem, da uporabljamo javni prevoz oziroma mogoče v tem času malo manj, kolesarjenje ni tako aktualno, ampak vseeno, da pač se ne vozimo z osebnimi avtomobili. Kaj bi lahko svetovali bolnikom, ki imajo težave z kroničnimi dihalnimi potmi recimo? Svetujemo jim, da predvsem v večernem času je bolje, da ostanejo znotraj in da niso zelo fizično aktivni v tem obdobju. Torej ne gre še za rdeči alarm v Sloveniji? Mejne vrednosti sicer so presežene, ampak niso primerljive z vrednostmi, ki so jih v preteklih dneh izmerili, naprimer v Sarajevu, kjer so dnevne vrednosti bile celo više od 300 mikrogramov na kubični meter. Z smogom se spopadajo tudi v Italiji in na Balkanu. Kako komentirate, kakšno je vaše osebno mnenje, zakaj je prišlo do takega naenkrat pojavitve smoga na Balkanu? V bistvu je več vzrokov. Onesnaženost je odvisna tako od emisij, kot sem že povedala, predvsem na Balkanu. Je bila ta gospodarska kriza še bolj izrazita in tam so ljudje še bolj uporabljali drva in mogoče tudi druge zadeve za ogrevanje. Zdaj večja italijanska mesta praktično niso primerljiva za našimi, ker so to milijonska mesta, oni imajo bolj izražen to problematiko prometa. Predvsem je pa v tem zadnjem obdobju vzrok za povišane koncentracije so meteorološki pogoji. Pač temperaturna inverzija, vetra praktično ni, padavin tudi že kar dolgo obdobje ni, ker tako veter kot padavine pač koncentracije delce sperejo in se koncentracije znižajo. Danes se je prvič sonce pokazalo zopet po dolgem času. Kaj menite, torej nam lahko pomaga samo veter in dober dež? Ja, veter in dober dež nam lahko pomaga, ja, točno.